Janez, izvoli. No, uradno je tako dobro, da je vse današnjo objavljeno na YouTube-u, ko smo dogovorjeni s Urošem, ko je upaj, da smo se dobro smo bolj naša. Ko je moram tako dobro pomeniti, oziroma na master svoje opovabljanje, ne boljše štiri, z jako smeljenite ženske, in osem najboljših na vaši kategoriji, kjer bomo dan približno 8.9. junija točno na nekje še, da bomo predstavljali veterane nekrativce. Potem moram pomeniti 46 veterane in rekreativce oziroma rekreativce v udeležitvi evropskega prvenstva v Budimpešti, tako jim želim čim več lepih rezultatov in da bo lahko predstavljati našo Slovenijo. Zdaj moram pa tako povedati, da na jakosti lestvici imamo dva igralca, ki je nepoznata poraza. To se pravi, igralec je Jože Žeč, če se prosim pridruži. In Lucija Graz. Potem na odr, vabo. Če se mi pridruži, najstarejši udeleženec turnirja za jako soletnico, to je Janez Hočnikar. To je Bože tukaj. Bravo, Janez!
drugo mjesto Srećo Vidar. In prvo mjesto Bojan Zubarić. Tretje mjesto Jelena Jan. Bravo!
drugo mjesto Jasna Šibenić-Kupić. In prvo mjesto Dragica Napalje. Zdaj da bomo najprej vzela šalec ljudi, podelilo ženske bojnice. Tretje mjesto Jan Kloštarnik. Ženske bojnice so. Jan Kloštarnik, tretje mesto. Drugo mesto Lapanja Šepenč-Kupić. Pristavite, da se bodite pozorni, da bo zaprave. Dragi, je prav napisan? Je, da je. In prvo mesto, ja, Zidane Zupan. Sledi moški do 39 let, tretje mesto Živančič-Možek. Piknik, drugo mesto Knez Ivanovski. In prvo mesto grad Mencija. Sledi moški bojnice 40 do 60 let, tretje mesto Vinčec Ginter. Drugo mesto Pijavš Koniček. Boris Gledeš na pravo pokladnju. Ti bo prvo pisal. Ne piše samo Pijav. Ne, ziva spet. Pijavš Pijav. In prvo mesto Masel Zorelojze. Vem, ja. Gremo še za štarne kategorije, moške bojnice nad 60 let, tretje mesto Čarov Ljubivec.
še nekaj drugega. Načiš, da je še danes, sledi še zame za bojce. Čar, bojevo? Bojevo, zelo dobro. Zdaj mislim, da to pa razbiješ. Ja, ide, vsi, pogledaj se mi drugo. Imam čar, kako še drago me je. Ali, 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 Misli se, da smo. Si, je lepo povedal, da se nečemo. Ne, ne. In prvo mesto, Žek Švagre. To je en dan za tim kompere, kako sem prijel cel dan. Še lepo, da se Ha, Bravo. Zastavo, zastavo, ja. Nadaljujemo po 60-50 let in je meso Primož Drugo meso Tadej Bolušek. Slikamo. Drugo mesto,
Ivan Zera. In prvo mesto Bojan Malič. Zmagovalec v prvenstveni skupini Simo Križani.
sedijo ženske do 50 let, tretje mesto Petra Šmit. Drugo mesto Polona Belarič. In prvo mesto Kristina Lesar. Kristina! Zmagovalka v družini skupini Alenka Zidar Zupan. Thank you.
Vodka skupi! Ok, dobre, hvala. No. Sedi moški, dvojce 50 do 60 let, tretje mesto, Vida Glišič in Veronik Lipuš. Drugo mesto za Lorenza Klausa. Draga, upoštevajte črto za uvode od sprednje.
Sedi moše bojice 70 do 75 let, tretje mesto Peruš Štorkar. Drugo mesto Kemiš Klaža. In prvo mesto še Roba Žako. Tamle, ja, tamna dvojka, tamna. Tamna dvojkica. In prvo mesto, Burger Music. Ajde, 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 aj
Tako, zdaj pa še sledi podelitev za mešane dvojice, tretje mesto, Pavić Drumec in Kenker Kenker. Drugo mesto, Žan Žak. In prvo mesto, Vodušek Kresi. Vidi sine, ecco sine.